pozdravljeni. Letošnji november se počasi poslavlja in pred vrati je praznični december. V številnih krajih doma in po svetu so zagorele praznične luči. Tudi Kranjska Gora in okolica sta si že nadeli pravljično podobo, o čemer bo govora tudi v današnji kroniki tedna. Poleg tega bomo med drugim govorili o glavnih poudarkih bohinjske občinske seje, pa o parkalnih v Podkorenu, ki so množici obiskovalcev pred prihodom Miklavža odprli vrata karenškega pekla. V zadnjih mesecih leta se kujejo načrti za prihodnje leto. Tako so na dnevnih redih občinskih sej tudi predlogi proračunov za naslednje leto. V četrtek so imeli predlog proračuna za 2016 v prvi obravnavi na mizi tudi bohinjski svetniki in svetnice. Po predlogu je za prihodnje leto v Bohinju načrtovanih dobrih 8,2 milijona evrov prihodkov in dobrih 8,8 milijona evrov odhodkov. Podano je bilo kup predlogov, tako da sam ne vem, kako bom sploh lahko zagotovil te sredstva ali in da bomo zelo težko upoštevali kakšen nov predlog, ker je že sedaj bil proračun natempiran, bom rekel, zelo ostro. In razna balansiranja po proračunu bojo težka oziroma jaz mislim, da bojo vsi predlogi pač mogli počakati kakšno drugo leto, pa da bojo uvrščeni v proračun. Redni seji je sledila še izredna, namenjena rebalansu letošnjega proračuna. Predvsem z namenom, da odkupimo območje gradbenega podjetja Bohinj, ki je trenutno bil preko sodišča na možnost prodaje. V okviru redne seje so svetnice in svetniki med drugim sprejeli še odlok o plovbnem režimu, o določitvi občinskih taks, na dnevnem redu pa je bila tudi presoja o upravičenosti investicije v žičnico Kozji hrbet. V občini Kranjska Gora so se v minulem tednu nadaljevali zbori krajanov. Po krajevnih skupnostih Dovje Mojstrana, Gozd Martuljek in Podkoren sta bili tokrat na vrsti še krajevni skupnosti Kranjska Gora in Rateče Planica. Na obeh zborih so se občanke in občani seznanili s trenutnim delovanjem krajevnih skupnosti ter z razvojnimi načrti za posamezno krajevno skupnost od leta 2016 do leta 2020. Poleg tega pa so se lahko pogovorili o različnih problemih, ki pestijo prebivalce posamezne krajevne skupnosti. Čeprav je bil letošnji november večino časa bolj pomladni, je v zadnjih vzdihljajih meseca zima le pokazala svoje zobe. Tako smo dočakali tudi nekaj centimetrsko snežno odejo, ki so se jo najbolj razveselili otroci in žičničarji. V Kranjski Gori so uspeli še dodatno pripraviti snežno podlago, tako da se je v petek začela nova smučarska sezona. Čudovito za Kranjsko Goro, za celotno destinacijo in seveda tudi za smučišče, da smo lahko sezono letos začeli zgodaj, pomeni 27. novembra. Na ta dan je bila tudi v Kranjski Gori za vse prve smučarske navdušence brezplačna smuka. Trenutno imamo na samem smučišču nekje do 40 cm umetnega snega, tehničnega snega v glavnem. Je pa lepo, da je Kranjska Gora pobeljena, pocukrana, rečemo po domače, tako da imajo tudi potencialni kupci oziroma tisti, ki se odločajo za smuko, boljši občutek. In kot rečeno, sezona se je začela, zelo smo veseli in trenutno imamo odprto vlečnico Mala Mojca, Velika Mojca, bomo pa seveda v nedeljo dodali tudi štirisedežnico Kekec, potem pa postopoma odpirali tudi ostale dele naprav in smučišč, tako kot bodo omogočale razmere. No, verjetno v željah lahko sami ugibamo, ne, želeli bi si takole idilično podobo še celo zimo, pa tudi čim več obiskovalcev. Ste mogoče letos pripravili kaj posebnega za obiskovalce? Velik poudarek je pri nas na smučišču, glede na to, da smo družinsko smučišče in pa smučišče za smučarje začetnike na naših najmlajših. Letos je že v petek pozdravila vse smučarske navdušence naša maskota Žičko in
ta maskota bo na našem smučišču prisotna celotno zimsko sezono in se bo ukvarjala predvsem z našimi najmlajšimi, tako da jim bo pomagala tudi na samih napravah in pa seveda najbolj pridnim otrokom smučarjem podelila tudi kakšno slaščico. Tako da smo velik poudarek letos namenili tudi sistemu umetnega zasneževanja, posodobili smo celoten sistem. Vsi vemo, da je Kranjska Gora nizko ležeče smučišče in da seveda potrebujemo veliko umetnega snega, tako da si resnično vsi skupaj želimo, da bi bila letošnja zimska sezona res naklonjena žičničarjem, predvsem kar se tiče lepega vremena, kar se tiče snega in snežne podlage, seveda pa smo žičničari storili vse, kar je v naši moči, da bi bila to ena izmed uspešnejših zimskih turističnih sezon po 10 letih in mislim, da si jo vsi skupaj resnično zaslužimo. Ste bili med letom kaj pridni? Če ne, potem se le bojte parkalnov, ki v tednu pred Miklavžem strašijo poredneže. Največ se jih je v petek ponovno zbralo v Podkorenu in to kar iz 3 dežel, Slovenije in sosednjih, Avstrije in Italije. Ognjeni spektakel je bil letos res nekaj posebnega. Najprej so prizorišče pod Lipco v Podkorenu zasedli ta domači, karenčki parkalni, na čelu s Trintarjem. Ta je zasedel svoj prestol in vrata karenčkega pekla so se odprla. Van so po vrsti vstopali parkalni iz sosednjih in nekoliko bolj oddaljenih krajev, posebno strašni pa so bili tisti iz Avstrije in Italije. Vsi skupaj so poskrbeli za nepozabno ognjeno doživetje in mimogrede z ogljem pomazali koga iz občinstva. Gledalci so nedvomno uživali, ob koncu pa je bilo veliko zadovoljstvo opaziti tudi na obrazih organizatorjev. Ja, res je, že kar nekaj let zaprosijo se trudimo, moram reči, oziroma lahko kar vsi skupaj ugotovimo, da je bil letošnji 14. zaporedni ognjeni spektakel tukaj v Podkorenu res nekaj fenomenalnega. Naši korenški parkali so se res zelo potrudili, naredili so noro zgodbo. Odprli smo peku in v njega povabili vse ostale skupine parkalnov iz Avstrije in pa Italije. 20 se nam je letos pridružilo, več kot 350 parkalnov. 2 ure programa, mislim, da je bilo gledalcev letos toliko kot še nobeno leto in mislim, da smo lahko s tole preditijo, ker smo letos izvedli, res vsi zelo, zelo zadovoljni. Parkalni, ki od leta 2004 strašijo po Podkornu, so kot ena velika družina, ki vsako leto pridobi kakšnega novega člana. Jaz lahko iskreno povem, da pred 8 leti, ko smo se te zgodbe lotili, nisem verjel, da bomo lahko iz skoraj tega, da nismo imeli več mask niti kožuhov, prišli na to, da imamo 30 mask oziroma kožuhov narejenih za parkalne samo v Podkorenu. Pridružila se nam je Kranjska Gora, pridružila so se nam rute. Hodimo od srede novembra do srede decembra okrog po teh parkljevanjih. Mislim, da smo res ratali ena taka dobra, kakor se rekla, družba, ki se ne družimo samo v času Miklavža, ampak preko celega leta. Prijatelji smo ratali z Goričani in skupaj smo z Italijani, s Pontebo in pa Kokavom. Tako da res, tole je ratal nevareten. Glede na to, da je parkalno Podkorenu iz leta v leto več, je porednih zato kaj manj? Ne vem, če je to sorazmerno, jaz mislim, da je le obratno sorazmerno, da moramo imeti zmeraj več parkalov, da te poredne otroke sploh lahko umirimo. Ne, hecam se. Veseli nas v bistvu, smo zelo veseli, da je ne samo v Podkornu, ampak tudi v drugih vaseh, da te parkali, ki so že dolga leta parkali, ne odnehajo biti parkali, zraven pa pridobivamo še mlade, ki hočejo biti del te zgodbe in mislim, da je to. Strašljive podobe parkalnov so marsikomu nagnale strah v kosti in izbile ta žlehtne misli iz glave. No, saj do prihoda Miklavža.
Pred vrati je torej december in večina krajev po Sloveniji si je že nadela praznično podobo. V Kranjski Gori pa so v soboto odprli tudi idilično alpsko vasico na Trgu na Gorici, kjer bo v zadnjem mesecu leta na voljo tudi praznična ponudba. Hkrati se je s tem dogodkom tudi uradno začela zimska sezona v Kranjski Gori. En lep dober večer vsem krajankam, krajanom, seveda tudi našim vikendašam, ki so prišli v Kranjsko Goro čez vikend. Posebej bi pozdravil tudi naše svetnike, poslanko Marušo Škopac. Jaz sem res vesel pa ponosen, da lahko drugič odprem alpsko vasico tukaj na najlepšem trgu pred cerkvijo v Kranjski Gori, da je v ozadju odprt ljudski dom, ki je bil slovesno predan namenu pred parimi tedni. In jaz mislim, da tudi, kot vidite, smučišča so pripravljena, da lahko poženemo tudi zimsko sezono, ki bo uradno odprta sicer sred decembra, ampak kljub temu danes je bolj tak domač dan, domačini, vikendaši, zvesti gostje, turisti pridejo malo kasnejš. Zdaj pa dobro odprimo drugič alpsko vasico in dobro se imejte v Kranjsgor pa uživajte v zimski sezoni. Najlepša hvala, živa! Toliko o dogodkih zadnjega novembrskega tedna, zdaj pa poglejmo, kaj se bo dogajalo prvi decembrski teden. V Železarskem muzeju na Stari Savi na Jesenicah bodo v četrtek ob 18. odprli muzejsko razstavo Delavke železarne. V krajevni skupnosti Dovje Mojstrana bo letošnji adventni čas precej pester. Prihodnji teden bo vse v znamenju Miklavža. Najprej bodo v četrtek ob 16. pred Slovenski planinski muzej v Mojstrani prišli strašni parkeljni. Hkrati bo potekal tudi Miklavžev sejem in ustvarjalne delavnice. Uživali boste lahko tudi v ljudskih plesih. V soboto ob 16. pa v kulturni dom na Dovje pride Miklavž. V petek ob 17. bo Miklavž obiskal tudi jeseniške in okoliške otroke. Oglasil se bo v dvorani kina Železar na Jesenicah, kjer se bo tudi plesalo in pelo. Miklavževanje pripravljajo tudi v Podkoranu. Začelo se bo v soboto ob 17. Društvo upokojencev Javorni Koroška Bela bo v petek ob 16. povabilo v upokojenski dom na Slovenskem Javorniku vse članice in člane društva, ki so ali še bodo v letošnjem letu dopolnili okroglo obletnico 80 in 90 let. Skromno jih bodo pogostili, za dobro voljo pa bo poskrbel ženski pevski zbor društva. Seveda bodo vsem prisotnim zaželeli tudi vse najboljše, predvsem pa zdravja v naslednjem in naslednjih letih. Tega srečanja se lahko udeležijo tudi ostali članice in člani društva. V Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani bo v petek ob 18. potopisno predavanje Janeza Pretnarja z naslovom Potepanja po Črni Gori. Dvorana Vitranc v Kranjski Gori bo v soboto spet oživela. Ob 19. se bo namreč začel Miklavžev ples z Modrijani. V Kranjski Gori se bo dogajalo tudi v nedeljo. Ob 14. bo alpsko vasico obiskala pravličarka Darka, v ljudskem domu pa bo ob 18. prireditev oziroma predstavitev dokumentarnega filma Kate – The Choice of Freedom. Prepričani smo, da smo vam ponudili veliko izbiro dogodkov, med katerimi lahko izbirate v prihodnjem tednu. Sicer pa lahko izberete spet naš kanal prihodnjo nedeljo in si ogledate novo kroniko tedna. Do takrat pa lepo pozdravljeni.